kot sem že povedal. Jaz upam, da bo te vlade čim prej konec. To, da stopil gospod Gantar, je jasno že nakazuje to, da je pač te vlade konec, oziroma da smo čisto na koncu. Dejstvo je, da na vrsti je zdaj ali Zoran Janković, ali pa Karel Erjavec, zdaj ali en ali drugi. Morda ima ta možnost, glede na to, da smo občinski oziroma državni svetniki izglasovali veto na nov zakon o nepremičninah in to z ogromno večino, 27 proti dvema svetnikoma. To pomeni, da smo dali vrni žogico državnemu zboru. Zdaj pa imate oba, pa jaz mislim, da sta edina dva, ki lahko to bi morala in mislim, da sta nekje poklicana, da pač to žogico nekako odvrneta in mislim, da drugi pač tega niti ne razumejo, kaj pomeni, ki za ljudi jih sploh ne zanima. Mislim, da sta edina dva, vsaj tako se deklarirata, da sta ljudska politika, da jih še kako zanima za ljudi in zdaj imata idealno priliko, da ta zakon ne podpreta in če ta zakon pade, pač bo padla tudi vlada in gremo na predčasne volitve. To šanso in to možnost imata oba, tako Zoran Janković, ker vseeno tako ali drugače vsekakor vlada nekatere poslance Pozitivne Slovenije, če ne vse, in pač in to moč, da pač vpliva, da ta zakon, najbolj škodljiv zakon naše države v zadnjem času pade. Če pa on ne bo sposoben tega, bi pa moral Karel Erjavec to izkoristiti in pač postati rešitelj slovenskega naroda, tako ali en ali drugi, in iti suvereno na volitve, ker mislim, da tako enemu kot drugemu bo to preneslo ogromno glasov. Če pa boste zaspala tako en kot drugi, potem jaz mislim, da ona dva sta politično mrtva. In na slovenskem političnem prostoru, vsaj državnem, nimate več kaj skati.